Zvidi tole. Dobro dan, živijo. Jaz sem rekel, da bom šel dol z Facebooka, ker me cenzurirajo, blokirajo, skrivajo moje objave, tako 91%. In druga opcija, podobna Facebooku, je DSCORD. Tle sem ga zdaj dal v brskalnik in zdaj vam bom pokazal potek, kako se registrirate na ta medij, kako se temu reče. Pač ga vtipkate v brskalnik DSCORD. In to je, tukaj sem ga že najdel, Discord, to je tale, ne? Ga klikneš, jaz ga imam sicer že naloženega in se vam tole odpre in daš tukaj download for, jaz imam Linux, pač dam Linux, boste imeli Windows, boste Windows, vse to znate dol. In pol ga shraniš, ok. In pol vam ga tlele gor, men ga tlele gor, na tele puščici ga downloada. Jaz sem ga že prej, tako da bom tole ustavil, zato da bo krajši posnetek. In tlele ga odprem, tole imam prijateljca mi, velika žovna mi nabija. Gorle na streho. Glavno, to se ne mesti. Decit. Nič ni decit, nič še ne vejo. Vse veste, kako računalničari govorijo, ne, svojim učencem. To je čisto enostaven, ti pa gledaš katelo v nova vrata, ne, ki ne mu vse jasen. Učitelji so slabi, ampak zdaj tlele mi piše, tlele ga pove v bistvu namestiš, to me zdaj zaprl, jaz imam že nameščenega. Ne, to boste že znali. Zdaj pa Ivan pove naslednji korak. Ne, zaženj ta Discord. Kje pa? Ja, kje, izmenije. Jaz ga imam na meniju. Tukaj pod internet. Pod internet. Spol ga vi poiščete v svojem računalniku in ga prižgete. Tole bom zaprl. In tole bom jaz zdaj... Jaz sem zdaj malo preskočil te korake, ne? Ker ga ne bom še enkrat inštaliral, ker ga že imam in to ta program ve, da ga imam. In pol bom tole zaprl dol. In tole imam pa zdaj maile. Tole imam pa zdaj, zdaj bom jaz Discord odprl. Evo, zdaj imam to Discord. To je ta in tle zdaj vtipkam jaz mail, to vam nam povedal, kjer ga imam, ne. Tako, to je pa register pa to prvo, ne, najprej se bojo mogli registrirati. Zato je tle spod... Register? Register, tako. Register. Tako, in tle zdaj svoj mail vtipkaš, kjer... Tle zdaj, daj, to ne rabite vedeti, ko imam jaz en mail, ne. Tole imam tole. Ja, username si pač vsak sam zbral, ne. Username si izbereš, ne vem. Pa... Password je... Čak, zdaj si to narobe password vtipkal noter, zihar. Zakva? Je zato, ker je šlo vse k nekam in. Nisem. Continue, kaj tle, to je to. Tle imam še licenco, yes. Licenco daš yes. Ja. In nadaljuješ continue. Tako. In... Zdaj povezuje, connecting, pripravljen. Tako, in že vse tle same treba zdaj vidiš tle potrditi e-mail. Kje pa je to? Zdaj pa pogledaš na svoj e-mail. Kje piše potrditi e-mail? Pa tle gor ti piše, lej tole zaradi. Please check your e-mail and follow the instruction to verify your account. Se pravi, potrditi morate zdaj s tem e-mailom, ko ste se mailom, elektronsko pošto, ko ste se registrirali v Discord, morate iti potem na, in zelo tlele v bistvu... Ne, tlele, resend klikati, pa je tam mail odpri. Zdaj bom jaz tole zaprl. No, daj, ti to zapri. Kaj daj? Tlele. In zdaj so meni tlele poslali, evo. Na moj mail so mi poslali Discord verify email address, ne? Ja, tako. In zdaj tole odprete. Tako. In... Kaj, kako to zgleda. Hej, badam, badam, zdaj sem se zmislil tole. In sam klikam tlele. In tlele daš... Veri, f, y, email, potrdite email. Tako.
in imate že Facebooku podobno zadevo. This may take a moment, jaz bom pa. Čakaj, bo verjeten. On je zdaj dal Še kljukico. robota je treba. Tako. Pa tlele še daste, potrdite tole, vas sprašuje, če ste slučajen kakšen kitajski robot. Dron. Dron ali pa zombi bon. Aha, odklejem tako zanimivo preverjanje, upam, da znate angliško. S tem preverjajo, če ste robot. Select all squares with vehicle, se pravi potrdite. Lahko so križišča, lahko so mostovi, lahko so avtobusi, lahko so avtomobile, te fore so zdaj bile. Vehicles pomeni, da so vozila, se pravi v tem kvadrantu je tlele tudi če mal, pa tlele mal, pa tlele mal, pa tlele mal, pa tlele mal, dih pa ni in zdaj to damo, to je to. No, tako oni preverjajo, če so robot. Pa še enkrat. Pa je tle mi dal še eno. Kolesa. Koles ni. Ja, tako da kar skip. Tako da daš prehtiš tole. Traffic lights sta tlele pa tole, drugega Pa še ni. spodaj. Vse sem. Ja, nisi. Ni. Bicycles ni, daš skip. V glavnem, res te preverijo petkrat, a si robot, a si človek, a si kva si. Tako, in pa si verified. Pa si potrjen, Pa zdaj pa lahko tole, verified. zdaj pa lahko tole zapreš. Kje pa to zapreš? Pač zapri to stran. Tole tle gor zaprem. Ja, to lahko zapreš. To zaprem. Imaš tamle Discord aplikacijo, desktop. Kje? Ja, tukaj. Tlele. Tukaj. Ja, no, tam kaj Discord piše lega. Tole. Ja, seveda. A to se mi je zdaj pojavil, ko sem to delal. Ja, ne, to si že odprej imel odprt. Ja, ki ga pa onga Pa pa poveš. klikam ga že enkrat, no. Ti bo tlega. Evo, vidiš, da se ti je odprl. No, zdaj sem jaz le potrjen, ne. Zdaj pa Tako. tako. Zdaj pa tole bom jaz mal premaknil. Ko jaz to zagrabim, da se mal premaknem, da grem na YouTube. A ja, tlet spodaj imam, ne. Nimam tlet spodaj. Kaj bi zdaj ti razumel? Zdaj bom šel jaz tlele na YouTube, zato da bom pokazal, ko se z YouTube dol filmčke na popa, pa ko se tam komunicira, ne. No, prav, ampak najprej treba svoj kanal narediti, svoj server. No, kva moramo zdaj tle Tamle narediti. plus je treba klikniti najprej. Plus. Tale plus. Tako, Plus. pa rečeš create. Create Create. nov server. Pa naj bo tako, ajde. Le, Glih tok, da imaš. to, kde se ve, ne, sem, Ja. badam, badam je moj name. Zaenkrat ni, ampak. Je zelo v tem primeru, je. Ok, prav. In pol imam tole. E, to vidiš, to je pa zdaj ta link. To je pa zdaj link, ki ga kopiram. Tako. Copy. In ga daš na Facebook zraven tega videa. In ga daš na Facebook zraven tega videa. Ja. To ga ne bom dal. Seveda. Zato, ker ta je sam Ta ne bo public pol, badam. učiteljski. No, prav. Ok, ali pa ne bo pa. Zakaj zdaj? Aha, zdaj to zaprem. Tlele zaprem. Ne, to zdaj sam ok. Kam pa kje pa ok, če ni? Glej, tukaj sam klikam set this never to expire, da bo za vedno. In? Enač, to je to. Tle sem pritisnil copy. No, in je na In clipboardu zaprem. in zapreš, ja. Tako. Welcome to your server, badam, In badam. zdaj tlele lahko copy pasteš noter, ja, vidiš, tukaj Tle noter. pasteš, ja. No, zdaj grem pa jaz, se pravi, na YouTube. In, evo, tlele je moj posnetek. Pas, ja, ok. In, bom zdaj z YouTube filmček delil na ta Se kar Discord. skopiraj, preden se on tlele nekaj pojavi. Tole bom ugasnil. V glavnem, tle gor tole označite, z levom klikamo, ne. Pol pa daste desni klik, pa daste copy, pol greste pa na, od spodaj na ta program in daste tlele, paste, Pa enter. pa enter. Ja, in je tako, kot na Facebooku, lega. In imate že tlele noter, v bistvu tole. Pol pa lahko tudi kaj napišeš, ne, napišeš recimo dost imam face bukov ga zu sker ber ga, ne, ga daš enter. Zdaj pa tako, pol se pa lahko tudi pogovarjaš s kom. Tako. To pa zgleda kako že, greš kam. Ja, daj, to je pa zdaj že, da ne bo pol ure tlele Ne, zdaj. ne bova, samo povej, katere možnosti so. Ja, nič, možnosti imaš tlele, so voice priklopiti, ali pa se z en z drugim pogovarjati, ali pa tudi video si šerati, vse živo. Naj si malo popreklikajo, kaj bova zdaj tlele, vsak za rokco vodila naprej. Ajde.
Za enkrat bo to vse.